Я пока не понял.
Sunday. На пиво. Да. Snimaš, valjda ne snimaš? Snimam. Snimaš? Ne spadaš na televiziji. Ne, moram pazati, jes ne smiješ prebizati. To si je. Ja sam to će... Tam greš na prej, ne smiješ na prej. Čekaj, što vam? Ti vuoi, prego.
Thank you.
Evo še, še zmer nas ne sluša, še zmer nismo dovolj glasni. Dajmo najprej sam manj za repotat, da se sluši za začetek. Potem, da se malo osvežijo grla, potem bomo pa spet usklikali. Gremo za repotat, da se nas sluši. Hvala, to je, se slišal, mislim, da vsaj tjale do konca čopove. Dajmo probat, če je malo napred v parlamenta. Gremo še enkrat. In boju proti nepremišljeni privatizaciji izvaja načrt, ki je bil ukazan. Načrt, kako si lahko neoliberalni kapital prilasti vse, kar si želi. V tujini v imenu Slovenije pohlevno obljubljajo razprodajo državnega premoženja svojemu narodu, pa nočejo povedati, kdo in pred kom so te obljube in zaveze sploh dali. In zakaj? Kaj nam bo sploh še ostalo? Prašam jih, kje je zdaj Slovenija in slovenstvo? Zdaj bom dala besedo naši prvi govornici, ki bo spregovorila v imenu koalicije proti privatizaciji. Zato k mikrofonu vabim tovarišico Špelo Peršel Mlakar.
nismo zbrali naključno. Tukaj smo, ker hoče vlada Mira Cerarja po Telekomu v času poletnega zatišja za našimi hrbti začeti s privatizacijo večine državnega premoženja. Danes smo tu, da ji pokažemo, da budno spremljamo njene poteze in da ji pokažemo, da ne bomo dovolili, da razprodajo našo prihodnost. Koalicija proti privatizaciji je nastala zato, da bi dala glas dvema tretjinama delovnega ljudstva, ki izraža svoje nezadovoljstvo in neodobravanje nad potezami Mira Cerarja, da da glas več kot 70% prebivalcev te države, ki odločno nasprotujemo prodaji Telekoma. Naši glasovi očitno niso bili slišani, zato je čas, da povečamo jakost in se še glasneje zavzamemo za tisto, kar nam pripada. Predstavlja šolski primer vsega, kar je narobe s privatizacijo. Prodaja Telekoma je potekala netransparentno, potekala je brez jasno izraženega mandata, potekala je na koruptiven način. S prodajo Telekoma so ogrožena delovna mesta, nadaljni razvoj telekomunikacijske infrastrukture, zmanjšuje pa se nezanemarljiv priliv državni proračun. S prodajo Telekoma se izgublja možnost razvoja. Vlada prodaja našo prihodnost. Je vlada Republike Slovenije sprejela tako imenovano strategijo upravljanja z državnimi naložbami. S tem je oblastna elita tudi uradno potrdila, kaj si predstavlja pod premišljeno privatizacijo, ki jo je obljubljala pred volitvami. Pod naslovom strategija upravljanja namerava vlada poleg 15 podjetij, katerih prodajo je načrtovala že premijerka Alenka Bratušek, delno ali v celoti prodati še več kot 70 drugih podjetij v državni lasti. Med njimi tako pomembne, kot so Krka, Slovenske železnice in Dars. To ni strategija upravljanja. To je strategija privatizacije. Ali se bomo kot skupnost res odrekli do množice ključnih podjetij, katerih usoda in način delovanja imata izjemen vpliv na kvaliteto naših življenj? Bomo res? Ne bomo. Ne bomo. Ne bomo. Ohranimo torej državno lastnino, ohranimo nadzor nad podjetji in jih uporabimo kot vzvod za uvedbo drugačnega upravljanja. Takega upravljanja, ki bo temeljilo na odločilni vlogi tistih, ki imajo resnični interes za razvoj podjetij. To je delavk in delavcev, lokalne skupnosti in tukajšnjega prebivalstva. Bravo! Slovenije, Krke, Cinkarne Celje in drugih podjetij, ki so jih desetletja gradili naši starši in stari starši, pač ne damo. Zahtevamo, da se prepreči privatizacija Telekoma. Zahtevamo, da se ustavijo vse privatizacije, dokler se ne sprejme demokratično oblikovana strategija upravljanja z državnim premoženjem. Zahtevamo strategijo upravljanja z državnim premoženjem, ki bo zagotavljala razvoj in kvalitetna delovna mesta. In na koncu zahtevamo drugačno prihodnost. Premier Miro Cerar, po
zahtevamo, da nam poveste, zakaj vam tujina pomeni več kot obubožani delavci, ki nedolžni plačujemo za grehe drugih. Ponovno vas sprašujemo, zakaj tujini ne poveste, da kar so jim obljubljali drugi, vi ne boste storili. Očitno vam je vse eno za našo javno infrastrukturo in navkljub argumentom, ki branijo javno infrastrukturo, raje poslušate neumnosti finančnega kapitala in tako kradete državo in jo delate še bolj siromašno. Naš naslednji govornik je predstavnik Iskre in sindikata Mladi Plus, tovariš Natan Vitežnik. Lepo pozdravljeni, lepo zdrav vsem zbranim in hvala za besedo. Študentski Iskri in sindikatu Mladi Plus nasprotujemo privatizaciji, ker ne verjamemo, da je privatizacija državnih podjetij odgovor na slabo upravljanje le-teh. Prav tako, kot privatizacija ni odgovor na državni deficit. Še posebej nesprejemljivo je, da se prodajajo podjetja, ki imajo pomembno infrastrukturno vlogo, kot recimo Telekom, in podjetja, ki zaposlujejo veliko število ljudi. Dosedanje izkušnje širom sveta kažejo na to, da imajo privatizacijski procesi praviloma predvsem različne učinke na različne družbene skupine in da je njihov uspeh odvisen od tega, kako ga sploh definiramo. Spremembe, ki jih uvedejo novi lastniki, so pogosto uspešne predvsem v smislu nižanja stroškov dela, torej odpuščanja delavk in delavcev. V Sloveniji potrebujemo več in ne manj nadzora nad podjetji strani zaposlenih. Prekarizacija je še eden primarnih učinkov nižanja stroškov na tako imenovane optimizacije delovnih procesov. Posledice prekarizacije so danes najbolj očitne pri mladih, ki nas takšno delo sili, da delamo za preživetje, čeprav nekateri zneskom, ki ga dobijo za pošteno opravljeno delo, ne morejo niti preživeti. Vse več je tako imenovanih revnih delavk in delavcev, working poor. Srednji razred izginja, prepad med revnimi in bogatimi se veča. To so realne posledice ekonomske politike, ki goreče zagovarja tudi čimprejšnjo privatizacijo, kjer se na prvo mesto postavlja profit in ne ljudi. V našem primeru, ker gre za državno podjetje, pa lahko rečemo, da s tem postavlja profit pred državljane in državljanke Republike Slovenije. Krčenje socialne varnosti, manjšanje odgovornosti do zaposlenih in prebivalcev nasploh, nižja skrb za lokalno okolje. Vse to so posledice, ki jih je moč opaziti v številnih primerih privatizacije po svetu. Boju proti privatizaciji se tako pridružujemo predvsem zaradi negativnih trendov v smislu odpuščanj, nadaljne prekarizacije delovne sile in zato, ker verjamemo, da je potreben resen razmislek na področju upravljanja in lastništva podjetij. Razmislek, ki sega dlje kot le do razlik med našimi in tujimi lastniki. Problem je v tem, da delavke in delavci nimajo besede v vseh teh procesih, saj tudi državno lastništvo mnogokrat prav tako v rokah malo številnih posameznikov, ki lahko z njimi upravljajo po svoji volji oziroma po volji kapitala in aktualne politike. Namesto, da sprejmemo zgodbo, ki nam jo predstavljajo kot edino pravo in resnično, sliko obrnimo na glavo. Delavke in delavce iz stroška spremenimo v tiste, ki so odločajo o prihodnosti in so tudi sami lastniki podjetij, strojev, prostorov in opreme. Politika, ki tako rada govori o tem, da moramo mladi prinašati nove ideje, hkrati pa se ji zdi pozitivno, da vse svoje zmožnosti usmerjamo v brezperspektivno in nesmiselno proizvodnjo tržno zanimivih izdelkov, je sama sabo v protislovju. Ta politika nima nobenih idej o tem, kako bi izboljšala delovne delovanje družbe v korist ljudi, ki v njej živimo. Temveč jo zanima samo, kako bo prišparala nekaj evrov z metanjem državnih naložb skozi okno. Očitno se vlada ne zaveda, da s tem uničuje vire preživetja in stabilnosti delavk in delavcev, kot tudi zadnje priložnosti mladih, da opravljamo dela, ki dejansko nekaj štejejo.
Čas je, da začnemo ponovno razmišljati o drugačnih vrstah lastništva. Naj se odpre resna razprava o lastništvu samem, o načinu upravljanja, o vključevanju delavcev, na končni točki o delavskem lastništvu. Ne pozabimo, državna last je naša last. Privatizacija je kapitulacija! Hvala. Vlada u floskulah kako je država slab lastnik, raje naša podjetja tišči tujim državam in finančnim skladom, s tem da kupec postavlja pogoje. Namesto da bi pogoje postavljal prodajalec, ki naj bodo vsekakor v korist delavca in države in obenem zelo dobro preučiti, kakšnemu kupcu se prodaja državno premoženje in ali je sploh finančno stabilen. Naš naslednji govornik prihaja iz Konfederacije sindikatov javnega sektorja, tovariš Branimir Štrukelj. Živjo, naj se odpre razprava o drugačnih oblikah. Ok, ker smo že prodani, zdaj lahko brez teže na hrbtu govorimo tisto, kar v resnici mislimo. Zadnja leta poslušamo lajno o tem, kako je državna lastnina slaba in kako je država slab gospodar. Potem, ko smo leta in leta to poslušali, pa je država prodala slovensko letališče nemški državi. Zato moramo biti bistveno bolj natančni. Slovenska država o sebi misli, da je slab gospodar in da ne zna upravljati. Da je nesposobna, skorumpirana in da ima lepljive prste. V resnici nas politični razred poziva, da jih odrešimo naloge, ki jim niso kos in da jim pomagamo, da odidejo. Velja razmisliti v to smer. Zadnjih dneh te komedije o prodaji Telekoma je država kazala svojo lepo dušo in trdila, da naj bo prodaja izvršena po strokovnih merilih in da nima nič s tem. Potem, ko je le za trenutek kazalo, da Telekom ne bo prodan, je lepa duša izginila v prvo luknjo in predsednik vlade je cel dan nagovarjal nadzornike, da naj storijo svojo dolžnost in se odločijo za prodajo. Ta hipokrizija, dvoličnost oblasti, ki sklepa, da ljudje ne vidimo te prozorne igre in aroganca, s katero je prepričana, da ne razumemo, zakaj gre, da ona bolje od ljudstva ve, kaj je zanj dobro. Pa ne le to, ne le da ta oblast ne zna upravljati, še celo prodajati ne zna našega skupnega premoženja. In zato sprašujem slovenske oblasti, zakaj smo Telekom prodali prekupčevalcu po razprodajni ceni, ki je obupno nižja od cene, ki jo je izdelala za kupca neka ameriška agencija? Ali lahko kdorkoli od oblasti končno odgovori, zakaj po škandalozni ceni prodajamo Telekom, najpomembnejše infrastrukturno podjetje v Sloveniji, in odgovori na to vprašanje. Zakaj je za nas to dobro? Za nas, ki živimo v tej državi? Odgovor želimo takoj.
In na koncu, državljanke in državljani, s Telekomom smo prodali tudi del kulturne dediščine, soline. Potem si je vlada začela prizadevati, da bomo z opcijsko pogodbo soline kupili nazaj od tega prekupčevalca. Povejte mi, kdo je tukaj nor? A smo mi nori, ki nasprotujemo tej prodaji? Ali je nora oblast, ki to prodaja? In jaz vam odgovarjam, še huje je, ni nora oblast, ampak jim je vseeno za ljudi, ki tukaj živimo in za naše interese. In premier Cerar, mi Telekoma ne damo! Ne dovolimo, da nadaljujete več kot 25-letni politični in neoliberalističen vandalizem, ki uničuje slovenska podjetja, delovna mesta, pravno in socialno državo, naše vrednote, kulturo in znanje. Obljubljali ste spremembe, nadaljujete pa kapitalsko-mafijsko plenjenje še tistega malo, kar nam je ostalo. Sram kapitalu prepustiti našo največjo živilsko verigo. In prav malo mar vam je za našo samooskrbo in narodni ponos. Naš naslednji govornik iz Adrie Airways Tehnike in Zveze svobodnih sindikatov Slovenije je tovariš Matej Jemc. Zdravo vsem. Danes sem prišel kot predsednik sindikata letalsko-tehničnega osebja, ki v okviru Zveze svobodnih sindikatov Slovenije deluje v Adrie Airways Tehnika, sporočiti, kako v praksi poteka prodaja perspektivnega podjetja z visoko tehnično kvalificiranimi delavci. Prodaja, katera naj bi potekala po najvišjih merilih strokovnosti in transparentnosti in za katero je vlada postavila kot enega izmed glavnih kriterijev, da se podjetje proda strateškemu vlagatelju. Jeseni 2014 smo v sindikatu zaradi informacij v medijih, da podjetju grozi prodaja kupcu sumljivega slovesa oziroma da tehniki grozi sovražen prevzem, zahtevali od lastnikov, med katerimi je večinski lastnik državni, da se naš sindikat vključi v prodajo. Da bi poskrbeli za to, za kar bi morala skrbeti država. Za zaščito zaposlenih, delavskih pravic ter razvoja podjetja. Tako od privatnega kot od državnega lastnika smo naleteli na totalno ignoranco. Vseeno nismo odnehali in smo mladi konstantno zahtevali od lastnikov, da naj nas vključijo v prodajo, vključno z našimi necenovnimi zavezami, ki zagotavljajo zaščito zaposlenih in razvoj podjetja v primeru prodaje. Edini odziv na naše večkratne pozive je bil, da prodaja še ni tako daleč, da bi se moral vanje vključiti sindikat. Pa čeprav lahko beremo v medijih strani istih družb, da je postopek prodaje v zaključni fazi. S tem, da se kot eden glavnih potencialnih kupcev še vedno omenja konkurenčno podjetje, zaradi katerega se zaposleni v tehniki bojijo sovražnega prevzema. Na tem mestu bi upozoril še na naslednje. Strani predstavnikov vlade je bilo rečeno, da se bo pri prodaji dalo prednost delavskim odkupom. Ko sem upozoril lastnike in predstavnike vlade, da v tehniki obstaja interes po delavskem odkupu, sem spet naletel na totalno ignoranco. Postopek prodaje Adrie Airways Tehnika je očiten dokaz, da so vlada oziroma njeni prodajalci izgubili kompas. Namesto, da bi jim bil na prvem mestu zaposlitve, razvoj in posledično dobrobit slovenskega naroda, ki jih je izvolil in katerega lasti državno premoženje, dajejo prednost ceni in tuji špekulantom. Pravijo, da je prodaja strokovna in da bodo dajali prednost strateškim vlagateljem. Praksa iz postopka prodaje našega podjetja pa kaže povsem drugačno sliko.
Prodaja je netransparentna, zakaj drugače ne bi hoteli, da je naš sindikat vključen vanjo, prednost pa očitno dajo zgolj tistemu, ki ponudi več, pa če tudi za ceno sovražnega prevzema. Skrivajo se za lažno strokovnostjo in všečnimi besedami, v resnici pa sledijo nestrokovnemu in primitivnemu diktatu slepe tržne ideologije in špekulantom, ki jim ni mar za naše ljudi, ampak jih zanima le denar. Hvala vsem, ki ste se danes tukaj zbrali, da pošljemo jasno sporočilo vladi in njenim razprodajalcem našega premoženja. Ne bomo nasedli vašemu leporečenju, ampak zahtevamo, da končno daste prednost našim delavcem in razvoju naših podjetij, ne pa pohlepu tujih finančnih centrov moči. Nepotrebnem izgublja delovna mesta in raje omogoča transfer denarja v roke izbrancev kapitala in politike. Noče se boriti proti finančni krizi, ampak raje pomaga kapitalu povečevati socialno in ekonomsko neenakost in tako poveličuje ideologijo uničujočega in požrešnega kapitala. Namesto, da bi se v imenu naroda borila proti aroganci politike, korupciji in klientelizmu, dokazuje, da raje laže narodu in se klanja kapitalističnim elitam. Iz Cinkarne Celje, neodvisni sindikat Slovenije, prihaja Branislav Jokanović. Svaka čast! Včasih lahko oglušujoča in pove več. Draga vlada, odstranite svoje pohlepne kapitalske kremplje od našega narodnega premoženja. Odgovorni ste nam, narodu, in zato nam končno prisluhnite, saj nas vaše ravnanje potiska v še večjo ekonomsko, socialno in politično brezno. Bravo. V imenu poslanske skupine Združene levice prihaja tovariš Luka Mesec. Tovarišice, tovariši, vlada Mira Cerarja je volitve dobila z obljubo, da za razliko od prejšnjih vlad ne bo privatizirala strateških podjetij. A ta ista vlada je ravno včeraj prodala naše največje telekomunikacijsko podjetje. Prodala je Telekom, prodala ga je pod mizo, prodala ga je skladu špekulativnega kapitala. Prodala ga je za drobiž, za pol njegove dejanske vrednosti. Če povem drugače, prodaja Telekoma bo državo stala več od koruptivnega projekta Teša 6. Bomo res to dopuščali? Zavedati se moramo namreč, da je prodaja Telekom samo uvod v tretji val privatizacije, ki ga načrtuje ta vlada. V parlament je Miro Cerar pravkar prinesel dokument, ki mu pravi strategija upravljanja državnih naložb. A v resnici ne gre za nič drugega kot za strategijo privatizacije državnih podjetij.
Strategija namreč na široko odpira vrata za delno ali popolno privatizacijo več kot 91 podjetij v delni ali popolni državni lasti. Privatiziran bo tako praktično celoten bančni sektor, načrtuje se prodaja polovice slovenske energetike, polovice Pošte Slovenije, polovice Luke Koper, polovice Darsa, polovice slovenskih železnic. Da, prav ste slišali, tudi tista podjetja, za katera vlada sama ve, da so strateška, bodo polovično privatizirana. In da je farsa še hujša, vse privatizacijske postopke bo vodil isti prodajalec, ki je odgovoren za polomijo pri Telekomu, Slovenski državni holding. Prodajalcu Telekoma tako vlada Mira Cerarja daje v roke bianko menico za popolno ali delno privatizacijo vseh podjetij, kjer ima država lastništvo. Tega ne moremo mirno gledati. Bravo! Situacija je kritična. Telekom tako postaja model novega vala privatizacije in resnica strateškosti in premišljene privatizacije, s katero je zmagal volitve Miro Cerar. Taka politika naspelje na svetovno in evropsko periferijo. Zdaj samostojna podjetja bodo postala podružnice tujih multinacionalk, sedeži se bodo preselili, dobički se bodo zlivali v tujino, zaposleni in državljani pa bomo ostali brez kakršnih koli možnosti odločanja o svoji lastni prihodnosti. Vlada Mira Cerarja, ki je zmagala volitve s figo v žepu, zdaj uresničuje besede bivšega finančnega ministra Uroša Čufra, avtorja tega zloglasnega paketa 15 podjetij za hitro razprodajo, ki je dejal. Za prvim paketom podjetij za privatizacijo bosta prišla še drugi in tretji paket, da se bomo na to lahko končno lotili tistega, čemur v tujini pravijo prava privatizacija, torej privatizacija zdravstva in šolstva. Zato, tovariši, je treba braniti vsako podjetje posebej. Ta vlada se je tako kot prejšnja in predprejšnja namenila prodajati delo naših staršev in starih staršev in samo vprašanje časa je, kdaj prideta na vrsto še šolstvo, zdravstvo in ostali servisi socialne države. In to ni nič drugega kot prodaja žulje v starejših generaciji in kraja prihodnosti mlajšim. Prijatelji, Miro Cerar hodi po stopinjah Alenke Bratušek in Janeza Janše. V manj kot enem letu dni mu je uspelo požreti vse obljube, ki jih je dal ljudstvu pred volitvami. Od etike in morale je ostalo samo še sprenevedanje in zavajanje, od neideološkosti pa neoliberalne dogme. In vse to smo že videli. In za vse vlade, ki so take politike izvajale, so padle. Zato danes še enkrat povejmo temu Cerarju znano Einsteinovo definicijo neumnosti, ki pravi: neumno je ponavljati eno in isto in pričakovati drugačen rezultat. Pa še enkrat moramo povedati, da privatizacija ni nobena alternativa in drugič, da obstajajo možnosti, s katerimi bi dejansko rešili naše težave. Korupcija, ki je dejanski problem tudi v državnih podjetjih, te korupcije ne bo premagala privatizacija, ampak politika odprtih knjig. Napredka ne bo prineslo podrejanje gospodarstva tujemu kapitalu, ampak obramba avtonomnega razvoja te države in družbe. In odgovornega upravljanja ne bodo prinesli špekulativni skladi, ampak upravljanje strani tistih, ki jim je zares v interesu dolgoročen razvoj in delovna mesta, zaposlenih. Zato proti privatizaciji za delavsko upravljanje. Zdaj povabiti k mikrofonu
nekoga, ki bo prebral svojo pesem, ki je čisto sveža. Tovariš Erwin Fritz. V Evropi je majhna bankrotirana država, shirana kura, ki tujcem zlata jajca nosi, zase pa po vsem svetu živeža prosi. Ta država nas lahko le še v gledališču zabava. Vladajoči so uničili njene zaklade. Tam ima samo še nesreča mlade. Podjetja skupno last so ljudstvu vzeli. Siromaki ne bodo nikdar več veseli. Dežela ne bo nikoli splavala iz dolgov. Svetovna kriza ima tam svoj stalni naslov. Mala, sončna, podalpska, evropska kolonija svoje otroke s pomankanjem ubija. Imajo ogromno rezervno delovno armado in svojo vlado in tujo nadvlado. To je čudežna jajčarica, slovenska kura. Bije nam zadnja ura. Zato naj oživi Osvobodilna fronta. Živela Združena levica, vsa levica. In nas upoštevate. Samo da živimo v demokraciji in naš glas tukaj nekaj šteje. In vi ste dolžni delati tisto, za kar ste izvoljeni. Služiti narodu in državi. In država smo mi. Dragi tovariši, tovarišice, soborke in soborci, vabim vas, da nadaljujemo pohod proti Telekomu, ki ga ne damo! Продая! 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 Прод
Terror, brother! Youth for Terror!
Mirno Cerar! To se pa skriva za primjena, znači se podatke! To je Cipeliko! Praci stran! To je Cipeliko! Thank you.
Vera Kozma Stanka. Pazi, pazi auto! Pazi auto! Pazi auto! Pazi, op, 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 op! Prodaja, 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 prod
Prijatelj, ti si lahko se enkrat posača na balu. Ja, to je res, ja. Ali pa voziček na redu? Ja, nekaj šmogo, ja. Thank you.
Ne, samo zelo bo fetik. Ja, če. Te zdaj preko, a tu? Ješ ti sam videl? Ja, tu pa res, danes. Po desni strani gre. Pa še vdajo, imam zdaj. Ja, tako.
Koliko časa bo še trajalo? Par minut? Ha? Bo še kakšna izjava tu? Evropska upravljanje, družbena lastnina,
stoj, kar stoj. Ali pa prepustite mesto tistim, ki bomo to počeli. Družbena lastina! Družbena lastina! Družbena lastina! Stigamo! Parlament! Naša last! Poslanci, boste začeli poslušati slovenske ljudi, prebivalce te države. Tudi tuje delavce, ki tu grajo, pa nimajo nobenih pravic. Boste delali interese vseh ljudi, tudi grških delavcev, tudi nemških delavcev, tudi avstrijskih delavcev. Vlada, če tokrat niste slišali, takrat, ko pridemo ponovno
Cerar vlada, ljudstvo strada! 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 Opozorili smo! Zdaj, naslednjič, vidno spremljamo vsak korak naše vlade. Naslednjič, če bo še delala to, kar dela sedaj, se vidimo v večjem številu. Hvala in združeni bomo premagali kapital. Nas naša policija vseeno poziva, da se mirno razidemo. Ampak kot smo rekli, to je zadnja priložnost. Če ne boste upoštevali naših priporočil, ne bo več miru. Naših Tako. Neče se sest. Se grem tja.